Vinakoper na dobrodelno dražbo barikov vsako leto postavi posebej izbrana vina. Ta skrbno nadzorovanim zorenjem v srčju naše kleti dosegajo vrhunske kakovosti. Pred 20 leti približno, v tem času, je zazvonil telefon in klic je bil iz Vinakoper, kjer mi niso hoteli prodati vina, ampak so me povabili na dobrodelno dražbo, kjer naj bi izkupiček šel za opremo, za nabavo opreme za otroški oddelek. V vseh teh letih donacije znašajo že preko 300 tisoč evrov. Tako se zgodba in strast do vina, ki jo Vinakoper goji že 70 let, prelivajo tudi v dobrodelnost. Seveda v začetku si nismo obetali velikega izkupička, smo rekli glih neki, da bo še zazraven, ampak ne, zadeva je bila zelo uspešna, že prvo leto, potem pa še vsako leto bolj, tako da vsako leto smo na to dopolnjevali opremo z aparaturami, neobhodno potrebnimi za naše otroke. In zgodba o uspehu se nadaljuje še danes. Hiša kulinarike Jezeršek sodeluje pri dobrodelnih licitacijah od vsega začetka. Vsa leta smo kupili najmanj en sod, nekaterih letih pa tudi več. Vina, ki smo jih kupili, so odlična. Namenjamo jih našim najboljšim gostom. Istočasno pa naj povem, da smo 7 sodov kupili tudi za 7 mojih vnukov, tako da ima vsak svoj barik. Čeprav si v družbi Vinakoper močno prizadevamo delovati globalno, se istočasno zavedamo, da je potrebno delovati tudi lokalno in vračati okolju tisto, kar od njega tudi prejmemo. Z vsemi močmi bomo tudi v bodoče podpirali tovrstni projekt, ne nazadnje se dobro z dobrim vedno vračamo.